Porque tem parte ali que juntava. Zdaj, če imamo pozicijo, H ostaja več čas ista. Firefighter Combo Challenge. Seminarja sem se pa odeležil zaradi tega, ker mi pomaga to spoznati pravilno tehniko. Ta tehnika mi pa pomaga pri eksplozivnosti za moj šport. Živjo, sem Domen, tekmujem v Firefighter Combo Challenge. Tega seminarja danes sem se pa odeležil, da se naučim pravilne tehnike, pravilne izvedbe, ki mi bo to koristil naprej v karieri, ki pač študiram na fakulteti za šport, pa seveda tudi pomagali bomo na mojih tekmovanjih.